Letos imamo za vas na Kodi pripravljen nov program, in sicer songwriting oziroma umetnost pisanja pesmi. Primeren je za vse, ki bi radi pisali pesmi, pa ne vete točno kak pa kaj, ali pa že imate izkušnje, pa bi jih radi razširili naprej. Songwriting ni samo stvar inspiracije, ampak je predvsem veščina, ki jo treba kultivirati in vaditi tako kot inštrument. To vas bom naučil skozi razne ritmične, melodične in harmonične vaje, s namenom, da boste lahko teoretično znanje znali aplicirati v praksi, torej, da boste znali napisati svoj komad. Program bo individualno prilagojen vsakemu glede na njegovo predznanje in žanrske preference. Program načeloma ni omejen na inštrument, vse pa od vas pričakuje vsaj osnovno znanje kitare ali pa klavirja. Če radi pišete besedila, pa jih ne znate uglasbiti, oziroma če že imate neke akorde, pa ne najdete besed, sem tu za vas, da vam pomagam.